Draga družba, lepo pozdravljeni. Kaj je že sreda, a ne? Je, ja, sej, popcorn je pa tu tukaj vsi. Lepo pozdravljeni, ki nas gledate. Danes imamo super goste, Hamo in Damir Kovačič sta z mano. In danes imamo tudi slavnostno postavljanje smreke na popcornu. Še prej bi pa rad pozdravil mojega prvega gosta danes, Hamo Živjo. Živjo, Hamo, tvoja kitarca je zraven. Je. In... Rudolf je tudi tukaj. Rudolf vidim, je tukaj že od oktobra. Da si že v elementu. Jaz sem v elementu. No, in ker je Rudolf tu, pa ker si ti tukaj, pa ker imamo oba brade, ki se ne vidijo po tele maski. Ti si recimo, ker si rdeč, si lahko Božiček, jaz bom Dedek Mraz. Okay. Bomo slavnostno postavili smreko. Zdaj stojala nisem našel, imam pa tole, ne, kar je mogoče še posebej atraktivno zdaj v teh časih razkožilo. To naj bo stojalo. Tako bomo postavili. Tudi smreka mora biti na razkuženem stojalu. In zdaj smrekco imamo, smrekca. A ni lepa, lej. Niso hot une zelene, ki smrdi. Pa sem reč lavando vzel, da naj bo pomirjala. Super. Dan, kak je pred, že Merry Christmas, kaže? Varna. Ne, dajmo jingle bells, dan, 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 dan. Evo, še spremljavo sem. Evo, smrekca za to leto je postavljena. A se vidi, vidi se. Vidi se. Čudovito, čudovito. Meni je všeč. Malo smrdi, ampak dobro. Neč, gremo nazaj glasbiti. Slavnostni dogodek je minil. Slavne. Aha. Blizu. Se bom, dalje do koncu daj, ga znam. Znam. Hamo, daj mi povej, dolg se že nisva videla, ena ogromna pot je zdaj od tistega, kar sva se prvič videla, pa do zdaj neki ogromno albumov, ogromno koncertov, ogromno nastopov. Ja, kje naj zdaj začne? Zdaj bomo začela pri, jaz bi rekel, kar pri, recimo, nastopih. Zdaj, ker jih, a veš, ker jih je najmanj, pa bomo najlažje to temo dala stran. Ok, jaz ne bom prav zelo jamro, ker smo kar nekaj igrali, tudi v teh časih. Sicer zelo malo električnega, veliko je tale se nam matrala, pa veliko smo sedeli. Ampak načeloma bom rekel zadnji dve leti, kukor je bila čudna situacija, smo odigrali kar veliko koncertov, tako da potrkam. Ja, je pa, so pa blazno čudni pogoji za delati. Vsakič so neka nova pravila, enkrat morajo biti ljudje 8 metrov stran od odra, drugič meter pa pol narazen. Četrtič z maskami, petič brez mask, z šalom, pač, zelo moraš biti pozoren, kako lahko... Kako lahko. Izvedeš ta koncert, ne? Tako, da v resnici dolg čas nam ni, nekaj se dogaja. Edin publika vedno ista zgleda, veš, ko so z maskami, praktično nobenega ne prepoznaš. Tako da je večkaj zanimivo, ampak... Ja, ampak dober, jaz sem imel še toliko sreče, da sem vas še ujel na koncertu tukaj v Velenju. V Velenju. Ko ste bili na Titovem trgu. To je bil en redkih električnih koncertov. Ja. Tudi ta je imel pravila in tako naprej, ampak super koncert. Želim si, da bi se v novem letu vrnili na ta trg in da bi bil brez pravil, ki se mi zdi, da bi bilo pa še boljše. Absolutno. Verjam, da tudi poslušalci, gledalci bi si tega zelo želeli, ker se mi zdi, da karkoli je, se veliko bolj ceni in mogoče bo tako tudi naprej. No? Če bo še za kaj dober to, za to, da bomo ljudje v bistvu malo bolj cenili to vse skupaj, da lahko gremo nekam, da se lahko podružimo, da poslušamo glasbo v živo. In, To pa imam občutek, da ljudje kar nagrajujejo, no, zdaj, da karkoli imamo, če se le da, pridejo, mislim tako, v številu, ki ga dovoljujejo, ampak zelo nas podpirajo, tako da hvala vsem, kljub temu, da so mečken čudni koncerti v narekovaju, da vsem prihajajo, sedijo v maskah, trpijo v resnici. Ker to ni čisto tako, ampak je pa vsem boljš kot, ne vem, viralni koncerti, ki pa praktično tega smo tudi nekaj naredili. Ampak tam pa ni, nobenega ne srečaš, ne slišiš, ni feedbacka, odziva, ne, tisto, ko ti ploskajo, pa pojajo s tabo. Pa... Ja, ampak smo gli to, zdaj so neke razprave, a veš, kva je zdaj, a je fora koncerta, da prijo ljudje muziko poslušati, tudi to bi jaz rekel, ne. Je fora tudi, da srečaš prijatelja, prijateljico, da se zalubaš, ne vem, nekaj, da spiješ nekaj s nekom, da dolgo nisi videl.
Tako da, da ni, ni, jaz mislim, da mi nismo tam sam zaradi muzike. Mi smo zato, da zberemo ljudi, ki približno isto muziko poslušajo na kup in da se imajo oni fajn. Ne? In da se družijo, spoznajo, srečajo, ne vem karkoli. Tako da upam, da bo to se vrnilo nekoč. Ja, ja. Bo, bo. Bodo optimisti zelo kmalo. Absolutno. Ja. Kje boste jih lahko videli še to leto? Vam izdamo po naslednji pesmi. V bistvu Lažnivec je tista, ki bomo zdaj prvo zavrteli. Pa jo malo pokomentiramo po spotu. Resnico!
Ej, odlično. Tole pa bi lahko rekel, šlo kar uživo. To je uživo. Je uživo, ne? Je uživo. Ja, ja. To je tisto, o čemer smo govorila prej. Ja, ja, to je, to je v bistvu posnetek, s katerega smo naredili spot pol iz enega livestream koncerta. No. Sicer smo se mi mečken zapolnili to praznino aplauza in smo ga dodajali, klaviaturist Denis je imel. A to je bilo nasneto, ko smo si nasneto in jih je spuščil med koncertom. In sem ti rekel prej, ne, da po dveh komadih sem jaz pozabil, da ni publike, sam da je aplauz, se nima veze od kje. Ja, to je pa res. Ampak dobro je zvenel, super. Mislim, ta aplauz pa vse, ne. Seveda tudi pesem, no, da bo narobe razumljeno. Aplauz je bil super, sam. Čekaj, bomo drugi sam, aplauze spuščali. Vi se pa sam pojavite. Tako ti je, samo ja, mislim, sam tam je aplauz in hvala lepa. Ne vem, če to kdo gleda. Prele sva rekla, glede koncertov, da vas pa še vseeno čaka en koncert, še to leto. Ja, ene par bi jih moral biti, no. Zdaj december bi kar se naigrali, če bi bilo vse tako kot je ponovat, te neki trgi in tako naprej. Pa pa, ki je prišla odločba o pečenem kostanju, ne, pa mislim, da vse večina padla v vodo in tist, kar se je dal predstaviti noter. Eden je klele v okolici 29. decembra, Narodni dom Mežica. Mežica? Nekaj tazga, kot smo videli v zdaj na temle spotku, se pravi akustičen koncert bo. Ja, če je dvorana sedeča, pol kar ponavati igramo akustiko. Tako da po moje, da bo fino. No. Nismo pa še nikoli igrali v Mežici, tako da to je pa sploh. To pa sploh na Koroškem smo že veliko igrali, ampak prvič v Mežici, tako da, da jaz mislim, da bo fino. No. Ja, po moje že ni več velik kraj, v katerih niste igrali. Ene parih je še nobenega razloga ni za to, da nismo igrali. Ponekod se ne nič ne dogaja, ampak noben ne skrbi za nek program, program in potem je blazno težko prideti. No. Smo že velikrat z managementom delali, veš, li tukaj še nismo igrali, dajmo jeti tja, probimo prijeti, pa se ne da, ne. Tako da to je malo škoda, ampak prej slej bomo posod. Prej slej bo se tudi tam. Pa še, ko smo pri koncertih, dajmo omeniti Kino Šiška in tak en lušen datum ste se izbrali, ki se upada tudi z Tribute to Love, pa z vašim novim albumom, ki prihaja, ki se bo imenoval 22. In za torej 22.2.2022. To je vse je resno. To je pa nek večji projekt, ki ga imamo v planu. No. To je prav nov album. Naslednje leto, naslov mu bo 22. V ta namen pripravljamo v bistvu velik koncert v Ljubljani v Kino Šiška. Jaz upam, da bo album takrat tudi šel, oziroma da bo fizično, da ga bomo lahko imeli sabo, da ga bo kdo lahko kupil, ker se tiska in ne vemo, bo gotovo, ne. Tudi na to vpliva korona. Ne. Bo pa šel na vinilki, tako da klele gledam naslovke. In se... Ja, evo, tukaj imamo neki super vinilka, top. Pa se to ni vaša prva vinilka, ne? To je zdaj že četrta vinilka, mislim, šesti album pa četrta vinilka. Se pravim, upam, da bo do 22. prišla, bomo pa zagotovo odigrali ta nov album, mogoče ne čist celega. Da se nov kdo bal, da bomo same nove stvari igrali, bomo tudi kakšno staro. Ampak super dogodek, tudi kart počas že zmanjkuje, tako da, če, da ne čakati glih do februarja, ker mislim, da jih že zelo malo ne bo več. Tako da, če še kdo nima darila za Božič, ne, to je super darilo. In kot zanimivost, tudi karta je v predprodaji stala 22 evrov, ne? Ja, vse, se pravi, 22.2.2022, ob 20.22 je koncert in vstopnica je bila 22 evrov. V predprodaji, mislim, da zdaj 25. Ampak, vse v znamenju dvojk. Vse, le, toliko dvojk sem pač dubil v življenju. Uredovalencov od punc, a veš, vse je dvojka. Vse je dvojka, pa bo tudi album, 22. V bistvu pa je res mogoče vprašanje, zakaj pa 22? Veš kaj, le, 22... Zaradi letnice, ali? Malo je zaradi letnice, malo je pa naš logotip, ne, čak je ga imam. Kje. Aha, tist tu dvojka pa dve, srček. Ja, dve v bistvu dvojki, lahko, če eno dvojko obrneš,
zraven druge, ja, dobiš srček. In ja, to mi nosimo na naših majcah že praktično že 15 let. In smo v resnici čakali, bo bend zdržal do tega datuma, ker lepšega mislim, da že ne moreš dočakati. Tako da, pa tudi naši albumi, prvemu albumu je bilo naslov dve, drugi je pol, tretji je trip, četrti je štirka, pol je bil še izštirkani. Zdaj bi vsi pričakovali, da bo peti pet ali 5G bi bil recimo, zdaj zelo popularen. In je treba malo presekati to logiko, da v bistvu ne štejemo albumo, ampak so neke številčne, ne vem zakaj, čisto. Ampak vse je lušno, nekaj posebnega, malo se razlikujete, tudi po tehle naslovih. Večke, ampak zdaj že jaz ne znam odgovor, to je, ko nekdo praša, kjera plata je to, pismo, ne vem, peta, šesta, ko oni se rekli, pol, oni tri, tako da, 22, no. 22, skratka, ja. Dajmo mi dva se malo pomoditi pri čist novi, sveži zadevi, super za tale čas. Vem, da si v enih par intervjuje rekel, da je to tvoja prva božična pesem. Čeprav, ko jo poslušaš, tudi ni treba, da je božična. Je lahko čisto ena lepa ljubezenska pesem. In evo, tukaj je napisala tudi Jasmina, okay, da je ta pesem ful lepa. Pa če lahko pomežikneš v kamer. Pomežiknil sem, ne vem kam, kam moram pomežikniti. Tam le krdeča, lej. Jasmina, aha, ne žikam ti. Evo. Hvala lepa, hvala lepa, ker je lepa. Evo. ja, v bistvu lansko leto, oziroma ne, letos, ne, zdaj mešam, letos januarja sem napisal ta komad. Nekako sem se, veš, kaj se januarja mečke ne ozreš nazaj, kako je bilo, kaj, te novoletne zaobljube in tako naprej. Ne, in se rekel, pismo, vsi smo jamrali zdaj dve leti oziroma leto, takrat je bilo leto, koliko je bilo slabo in koliko je vse narobe in tako naprej. Sem pol jaz malo to presepraš čisto, ne, in ugotovil, da meni ni v resnici zaprav nič manjkal, da sem bil zdrav, nisem zbolel, za jesti sem imel, za piti sem imel, streho nad glavo in tako naprej. In da v bistvu ni, da vas ta jamranje iz moje strani je bil popolnoma odveč in da se treba na nek način zdaj odkupiti, ne, za ta jamranje in želeti, da v resnici tudi vsem ostalim, da se imajo tako kot jaz, no, evo. In je prišla neka ta želja, vse lepo vsem. To je taka lepa želja, ni? Nekomu želiš vse lepo, evo. Ja, absolutno. Nekomu, kar vsem. In tudi se mi zdi, da smo se zdaj, recimo, lahko rečem za dve let nazaj, da se vsi preveč posvečamo enemu prepiranju in prerekanju, a si cepljen ali nisi, a imaš masko ali nimaš. V resnici, ko bo enkrat tega konc, bomo čez en mesec pozabili na vse te probleme. Verjetno je se izpuhtel v zrak. Izpuhtel in se ne bo več o tem pogovarjal in bomo spet sosedje postali prijatelji in tako naprej. Ne? Čeprav smo bili zdaj mogoče dve leti v nekih nasprotnih taborih. Tako da, dajmo reči tako, no, če nas je politika želela skregati, ne, smo mogoče glasbeniki na tem mestu korak pred njimi in hočemo ljudi skup spraviti nazaj, ker edin tako bomo lahko sobivali. Ne. Ja. Ne vem, če si kdo želi kakšno vojno ali pa kaj dvom. Ne. Močno tudi jaz. Ja. Tako da vse lepo za vse je kar na mestu v teh časih. Ja, dejansko je. In zdaj ne vem, lahko si izbereš, a bi zdaj mogoče tole akustično odigral? Ali dava video spot najprej? Pa mogoče bolj, da najprej odigram, pa da pol pride bolj, a veš, ker to je zdaj ekskluzivni nastop z masko. Aha, boš kar z masko? Bom. Boš z masko? Bom. A si že kdaj nastopil z masko? Ne. Nikoli? Ne. Opa, evo, ekskluziva, mislim, drage mislim, dame in gospodje, na popkornu. Pogovarjava se, ok, to je, ampak pel pa mislim, da še nisem z masko. Super, leče. Da ne vem, če bojo ljudje verjeli, da pojem, actually. A ja, pa res. Da se vidi, malo, ko usta odpira. Ja, neka mimika upam, je. Upam, da mi ne bo z nosa zlezla. Se tudi še bo nosej. Pa da se me bo slišal. Ne. Bo. Ampak dajmo probati. Ajde, to je zdaj odlično, ful dober. Ekskluzivno za popkorn. Hvala. čaki, ne znam veš akordov. Ja, masko, če imaš masko, je... ne znaš akordov. Le, kar počas. Kaj
krasno leto se mi zdi, čeprav si pravijo, da ni. Tisti čas je, ko sneži, jaz pa s tabo gledam si v oči. Vse smeri enak naslov, vse luči mi kažejo domov. Dolgo leto se mi zdi, a za oblaki sije sonce. Tisti čas je, ko sneži, ti pa greš na vse konce. Vse smeri enak naslov, vse luči mi kažejo domov. Vse lepo vsem, naj gre v novo leto. Vse lepo za vse, naj gre v novo leto. Vse lepo naj gre v novo leto. Naj konča se in na novo se začne. Lepo leto se mi zdi, dal sem pike za vse konce. In lepo leto, ker si ti pripela k nama svoje sonce. Vse smeri enak naslov, vse luči mi kažejo domov. Vse lepo vsem, naj gre v novo leto. Vse lepo za vse, naj gre v novo leto. Vse lepo naj gre v novo leto. Naj konča se in na novo se začne. Naj gre v novo leto, vse lepo za vse. Naj gre v novo leto, vse lepo naj gre v novo leto. Naj konča se in na novo se začne. Vse lepo za vse. Bravo! To ti moram pa kar aplavc tisna, ker evo, hvala. Kako je bilo z masko pet? Dobro, pet se da, dihat pa malo težje. Malo težje, ne? Zdaj se boš pa ti lepo spočil. Na dihu, mi gremo pa k video spotu za tole pesem, torej vse lepo za vse, trenutna aktualna singlica Hamo in Tribute to Love. Krasno leto se mi zdi, čeprav si pravijo, da ni. Ker tisti čas je, ko sneži, jaz pa s tabo gledam si v oči. Vse smeri enak naslov, vse luči mi kažejo domov. Se mi zdi, a za oblaki sije sonce. Ker tisti čas je, ko sneži, ti pa greš na vse konce. Vse
smeri enak naslov. Vse luči mi kažejo domov. Vse lepo vsem, naj gre v novo leto. Vse lepo za vse, naj gre v novo leto. Vse lepo naj gre, naj gre v novo leto. Ne konča se in na novo se začne. Za vse konce in lepo leto, ker si ti pripela k nama svoje sonce. Vse smeri enak naslov, vse luči mi kažejo domov. Vse lepo vsem, naj gre v novo leto. Vse lepo za vse, naj gre v novo leto. Vse lepo naj gre v novo leto. Ne konča se in na novo. Evo ga, a ni lep spot, a ni lepa pesem. Evo, super je, bravo. Tole... Ja, inzulin. In... ja no, so pa se paše, pa točno tak pravi čas je, besedilo je super. Mislim, da se kar najde, mar si kdo v tem. Ja, mislim, upam, ne. Ja, kdaj, si, kdaj ti je najlažje pisati, recimo, besedila? Kdaj imaš ta moment? Je to zvečer, je to zjutraj, ko se zbudiš, ali te, ne vem, pogledu kakega filma, kaj je tako gane? Veš kaj, velikrat se kaj zapišem, ne? Tako nek opomnik, ne? Ja, tole bi bilo pa fajn enkrat v en komad dati ali pa narediti nekaj okoli tega. Ampak ponavad, kaj te en komad sreča, ne, s tem opravim, je to tako, mene največkrat takrat, kaj imam najmanj časa, ne? In je to tako na hiter nekam se zapreti, če je kakšna kitara bliz ali pa neki, ali pa telefon pa odpet ga, tako, ni nekega pravila, ne. Vse pol ta obrtniški del, ne, ali ja, zdaj se pa vsest, pa to narest, proces, ja. Kako bo kev zdaj kitica pa refren, to se da malo predstavljati, ampak ta glavni del pa ponavad se, ne vem, vesolje odpre in pade in če se takrat nisem napisal, ali pa odpel nekam, ali pa... Gre, ne? Gre, ne. In ga navjameš več, pa če ga imaš cel dan v glavi, ne, se bom pol, ker bom domov prišel. Ni. Cuf, in je konc. Zdaj, ker imam ponavadi telefonček, je itak, zdaj ga imamo vsi prok, ponavadi, ker uprostite za ten minutek, grem na vc, pa se pa sliši, viš, kaj nekaj brundam to. Lušno. Ej, predan se hamo poslovina, da mi še povej, eno ful zanimivo stvar imate, aplikacijo.
Ja, nimamo jo še, ne, upam, oziroma, da oziroma prihaja, ideja je že zelo daleč, je tudi izvedba, ne? Ja, ja, zelo daleč, ampak ni še v rjevkem vidu, ne. Aha, okay. Ampak ja, generalno 22. Vse se dogaja pri nas 22. Ja. Če si pravi tu. 22. decembra pride ven aplikacija Hamo in Tribute to Love, to boš imel na telefonu. Kliknu gor in tam boš praktično videl, kje igramo, lahko, ne vem, kupu vstopence, imel linke do spotov, linke do viralnih, pretočnih vsebin, glasbe, bla, bla, bla. Tekste, ne vem, kva še vse, ampak to je ok, to je brez veze, ne. Zdaj pride ta lušten del. Okay. Se pravi, nekatere vstopence za koncerte, recimo za koncert v Šiški 22. Ja. Februarja, imajo gor QR kodo in s to QR kodo boš ti lahko odklenil eno tako vrečko presenečenja v aplikaciji, okay. Kjer boš pa v resnici lahko poslušal že recimo zdaj konkretno 22. decembra, komad, ki bo sicer izšel 22. januarja. Ne? Se pravi, če si ti kupil karto in imaš naloženo aplikacijo, ki je pa zaston, te smatramo mi za podpornika in dobiš neke stvari prej kot vsi ostali. Tako, kar neka nagrada za te, ki nas res podpirajo in v bistvu na nek način želimo malo spodbuditi, da se karte vnaprej kupujejo, ker to nam zmanjša stroške, promocije in tako naprej. In hkrati dobiti neko direktno vezo z ljudmi, ki so kupili vstopence za naš koncert. In absolutno, pa fino je, da tudi dobiš neko dodano vrednost s tisto karto. Ja, že tako super, recimo, da greš na koncert, to je top, ampak recimo še en tak, kot si prej rekel, ne, vrečka presenečenja, goodie bag, neka mala pozornost, je pa sploh super. Poleg tega je pa še sitno hoditi na koncerte, ki promovira nov album, pa ti v resnici prijaš in prvič slišaš, ne vem, 10 komadov, ne, tukaj bojo oni, ki bojo vstopenco kupili oziroma imeli aplikacijo, lahko že par stvari slišali prej, se naučili kakšen refren in imamo takoj nek boljši občutek. Ali pa celo video, da jim muska ni všeč, pa prodajo karto. Veš, v končni fazi je tudi to čist legitimno. Ja, dobro, mislim, da te... Tole pa jaz ne grem v živo poslušati. Ne, jaz mislim, da te bojazni ni, no. Ampak, okej. Je lušno, evo, torej aplikacija, upamo, da bo čim prej, ker tole zna biti pa res zanimivo. Pa mislim, da ste kar prvi v Sloveniji, ne, če ima še kdo. Mislim, jaz ne vem, lahko da može kdo, tudi ampak jaz sem nisem. Neki bendov je neki probal, ampak v resnici ni, meni tudi ni bilo tako, ker so si rekel, aplikacija, kva už pa lahko videl, jak da imaš koncert, bravo. Zdaj si pa naredil nekaj. Ne, dej, probim, najdemo nekaj, kar bo v resnici za tizga, ki je pač, ne vem, fan ali pa nas spremlja, da dobi nekaj večno. Absolutno. Se pravi, samo za tiste, ki jih zanimamo. Superca. Evo, Hamo, dejva mi dva še zavrteti za konec, srce ne more več. Ja. Video spot, torej vse, ki ste jih videli, seveda si lahko na YouTube ogledate. Na vaši spletni strani so vedno kakšni linki in tako naprej. Ja, Instagram, Facebook, vse to. Tako. In še ena izmed tistih talepih. Zadi za pašteto sem. Odpreš, pa ti vam skočiš s kitaro. V tem polovečku. Ja, v polovečku. Se lepo. Pa z masko. Strašil, ne pridno. Ne, sigurno, z masko. Ja. Se vidimo na koncertu. Bila. Tako da, uživaj, lepo se mej, pa lepe praznike želim. Hvala enako in vse lepo za vse. Ne? Vse lepo za vse. In pa srce ne more več, še za konec. Potem pa Damir Kovačič. Naprej.
Takole, Hamo je bil tole, svojo kitaro je odšel, snegu naproti. Damir Kovačič pa je z mano. Lepo zdrav, kako lepo si kaj? Zdrav, tebi je. Dobro, ne, seveda. Danes ubijaš, ne vem, vsaj dve muhi na en maha, ne, tukaj le v Velenju. Ja, pravzaprav pa res. Malo televizijske ja. Promocije, malo pa studijskega dela. Si bil kar pridn dan, si rekel, snemaš. Ja, mislim, moram se zahvaliti Zvonetu Hrancu, ki igra. Uh-huh. Dela musko in res Chateau Band za tiste, ja, pred, ki mogoče kaj, ne par, veste. Par tedni smo ga imeli tukaj, gostil. No da, evo, tako ja. Da, ja, on je en od mojih producentov priden in uh-huh. Me posluša, trpi z mano in me usmerja, ja. Dela glasbo in tako da, ja, se malo že nekaj časa sodelujete, ne? Ja, zdaj pa že kar nekaj časa, uh-huh. Ja. Uh-huh. Ja. Se malo zmerim dober, moram reči. No, to je važno. Ne. Je kar nekaj naredil že za mene. Ja. Tudi najnovejšo skladbo, Nisi uh-huh. sama, je v bistvu uh-huh. njegovo delo skupaj sva ustvarila. Tako da, uh-huh. Ja, je kar lušta. No. Super. Ko si že omenil, Nisi sama. Evo, ja. Ravno tukaj imam na planu napisano, da bo kar prva. In, ja, nač, dajmo malo Nisi sama. Aktualna ja, zadeva. Aktualna, sicer glih nekako, ne, mogoče ne pravi čas prišla, uh-huh. Ampak tale korona, kakorkoli je naredila slabega, je pa v bistvu na nek način vsaj pri men sprožila to, da sem se lotil tega ustvarjanja te pesmi in tega projekta Nisi sama. Vso to bombardiranje medijsko,
ki je bilo zaradi korone, kamere, še malo pogledam, da z strani korone in tega vsega, kar se dogaja, me je bilo v bistvu malo tako, po en strani nenavadno, po drug strani pa se nekako kar zbrisali iz medijev, iz nekih poročil, iz nekih vsakdanjega življenja, koliko pravzaprav so tudi druge stvari v življenju, zaradi katerih trpimo, ne samo ta korona. Ne? In ena izmed teh je predvsem nasilje znotraj družine in v zunanjem krogu tudi, ravno tako. Ne? Ampak, ko se je začela korona, so v bistvu ljudje nekako mislili, da se bo to zelo hitro odpeljali, koliko je prišlo, bo tudi šlo, ampak se ni. Ja, in je to za sabo potegnilo ogromno enih problemov znotraj družin in se je povečala sigurno in nasilje, in alkohol, in vse ostalo, kar zraven pride. Tako da nekako se me je to vse skupaj dotaknilo, še posebej, ko je prišlo potem malo spet v medije, da se je dogajalo že, oziroma da se že leta in leta dogajajo razna nadlegovanja spolna in pa neko spolno nasilje ali pa kakorkoli že znotraj medijskih krogov in potem v eni državi, pa potem druga, pa je bila Bosna, pa je bila Hrvaška, pa je potem v Sloveniji spet to ven butnali. No, se nekako sem to v bistvu hotel zapakirati v en svoj paket, ko sem mu pač dal ta imeni si sama, naredil skladbo in ravno ta skladba govori o tem, da pač rečemo temu tako ženska, kot je žrtev največkrat, a ne, žal tako je, da pač ni sama, da naj ne bi obupala, ko se nad njo izvaja nasilje in da se definitivno more vsaj toliko pobrati, da poišče pomoč oziroma da nekomu vsaj pokaže, da rabi pomoč. Tako da ja, no pač v to zgodbo sem potem jaz vpletil beli obroč, ker se je pravzaprav tudi na nek način zelo hiter sam odzval mojemu povabilu v sodelovanje. Beli obroč bi pa nekako paše v ta kontekst, ker pravzaprav pa ravno s tem se ukvarja, pomoč žrtvam kaznivih dejanj. Ne? In se mi zdi, da to ta prava povezava ratala, da so pristopili k temu, da je to dobil še dodatno neko težo. Ja, absolutno. Ja, pa sem potem v spotu lahko vklopil v bistvu ustanoviteljico belega obroča, Vlasto Nussdorfer. Je bila velika čast, ker pač ne dela tega ponavadne. Ja, ja. pa tako, no, pa sem pa pravzaprav imel še to srečo, da sem produkcijo Mabo iz Hrvaške najdel, ki pa so v bistvu film posneli za časa korone, ko je bilo najbolj hudo, družinsko nasilje in si ga tudi lahko pogledajo, za zaprtimi vrati je naslov. In sem nekako nas povezal in sem rekel, če bi bili zraven, da naredimo tako, da del njihovega filma, del svojega spota in vse skupaj zapakiram in so bili takoj za, tako da je na koncu koncev ratala ta zgodba. No. Ki jo bomo pa zdaj le videli. Prav, pa super. Pa še povemo. Ajde, dajmo pogledati ta spot. Za dobro jutro te strah prebudi, ko zareže do kosti, najraje pobegnila bi. Poljub za dobro jutro je le blic spomini san, zdaj so le pesti, težke besede za dober dan. Veš, da nisi sama ti, ko ugasnejo luči. Verjemi mi, da nisi sama ti, ko težke so noči. Veš, da nisi sama ti, ko ugasnejo luči. Verjemi mi, da nisi
poraza, ko solze napolnijo oči. Ne zakrivaj si obraza, ne skrivaj se v temi. Ne briši svojih solz, ne briši jih pred ljudmi. Naj vidijo, da si na pragu svojih moči, a nikoli ne pozabi, da nisi sama ti. Evo, torej, nisi sama pesem, ja, ki ima kar globok pomen. Ja, tako, no, to je bil tudi namen tega. Ja, absolutno. In tudi malo osveščanja in vsega. Tako. Tako da, morate vedeti, da niste same, ne, in da obstaja tudi pomoč za to, ampak jaz te bom pametoval na tem mestu, da ne bi rekel, lega tega, taj pa neki pameten. Ne. Tako da, rajš poslušam, kaj imate za povedati, pa tvojo glasbo, pa to. Redo, si pa drugače sodeloval tudi z Lauro Menard, ali Menard? Laura Menard, ja. Menard, ok. Z D-jem, opa. Ja, tako je. Ja, krasna punca, odlična pevka, res, Alex Volasko na jo je povezal. Z njem sem v bistvu ustvaril pesem Življenje lepo. In to je en tak pop-rock komad, lušten, pravzaprav ima zelo pozitivno sporočilo, no, ker je bil ravno tako narejen pravzaprav skozi to korono, pravzaprav nekje tam na začetku, dober začetek korone se je vse skupaj začel, smo ga dali ven, ker so pač tist let odpadle melodije morja in sonca. Yeah. Pa sem rekel, klinc, gremo, a ne, damo to ven, namo zdaj. To bi bil mišljen za MMS. Ja, pač ni bilo tega sploh potem realiziranega, pa smo dali to potem ven, ne. Drugače pa, ja, pač življenje je lepo in treba ga izživeti na polno. S polno žlico, a ne, za MMS. Tako da, ja, ne smeli se nikakor delati na tem, da bi obupali, tudi če nas pač po drug stran tepe tale korona, ampak. Treba je ustrajati, pa jeti naprej. Treba je ustrajati in jaz upam, da drug let, kot smo že prej govorili, da bo boljš. Ja, tako. Kaj glede nastopov? Je kaj zdaj? Ali ne. Je, bolj na. Ne, jaz ne. V bistvu se ne morem hvaliti, da imam neke nastope, ker se je v bistvu vse ustavili. Tako da pravzaprav mi tudi nekaj ni žal zaradi tega, da zdaj nekaj obupujem ali karkoli. Jaz delam stvari naprej in stvari pripravljam, ker slej ko prej se bo to končal. V bistvu za drugo leto imam že kar nekaj stvari pripravljenih, predvsem s fanti, s katerimi zdaj igramo skupaj. In definitivno kot band bomo naredili še kar nekaj stvari. In ravno Zvone Hranjec, ki sem ga prej omenil, je pravzaprav z mano že pripravil dve zelo znani skladbi, novi preobleki seveda. Tako da jih pravzaprav, ko mi pričakujem, kako bo to narejen, kako bo to v bistvu zgledalo vse skupaj. Tako da ja, fantje so zagreti, tako da, ko bomo pravzaprav prišli ven, računamo, da bo ratal nekje februarja z novimi komadi. Bo zanimivo, no, ker pač bomo videli, kako se bo Severina odzvala na to, kar smo naredili.
Upam, da ne s kako tožbo. Ne, mislim, da ne. Ne, bo kar po moje kaj tazga, da bo mogoče kakšen like, da ajde, rečemo, upam. Jo, pa fajn bi bilo kak komentar, ne? Ja. Spadej. Ja, to bi bilo lušno. Bomo videli. Lotili smo se pravzaprav res tako ene velike hit uspešnice stare slovenske, znane slovenske skupine, pa v bistvu enega komada od Severine, zelo starega, iz njenih mladosti, iz njene mladosti, iz njenih časov, tiste, ko je še bila. Tam pred vojno, drugo svetovno. Ja. Se me ne gleda, verjetno. 80-ga leta, tako da. Lej, bomo videli. No. 80-ga leta, ko je bila stara 35. Prijeta, ne, vse je fajno, ne, hecam se, ne nekaj. Ampak, ja. Tako. Ja. Ok, super. Tole zna biti zanimivo. A mi boš povedal zdaj ali pa katera pesem je to? A ne, to ne bom zdaj govoril, ker zdaj, ni, nima smisla, to bo takrat. Ja, dobro. Že dosti, da sem povedal, da je Severina opletena. Ne, pa se, pa, to pa je zapovedati, se mi zdi, to pa ni kar tako. No. Ja. Življenje je lepo, zdaj zavrtima, potem pa še malo več povema o drugih stvarih. Danes je za me krasen dan, povrn življenja ni za span. Prebudila me je pesem z radija, stara dobra melodija. Moje misli so prazne in brez skrbi, kot stara barka in morje, ki šumi. Po poletju diši, se tu na smeh nariše ti. Ja, ko gledam tele morske kadre, morje, Cadillac, lepa gospodična,
Težko ti je bilo na snemanju, a ne? Damir, trpel si. Kako se men gode. Ja. O, ja. Ja, lej. Zakaj pa ne? Kje ste pa snemali to? Toliko smo v debato zapadli, da sem bil sam zadnji kadar. Ja, tam nekaj je bilo na morju posnetega, nekaj je bilo v Ljubljani, v enem hotelu. Pol je bila Kamnik, pa skratka, ni da ni, mislim, lokacije je bilo toliko velik, da smo pravzaprav že težko vse skupaj pokombinirali, ampak na koncu pa, ko vidiš, da pravzaprav, ko delaš video, pa ko tole pol vse skupaj sestavljaš, da bi mogoče pa lahko šel še komot na ene, dve, tri lokacije. Ne bi bilo nič narobe. Aha, odviška ne boli glavne. Ja, ja. The best. Damir, evo, nič, dajmo še na mogoče na hitrico. Naslednje leto pol kar eni par projektov, snemanje, že zdaj delaš pridno, tako da se vidimo verjetno v naslednjem letu tudi kaj še. Absolutno pripravljam stvari, tako da z veseljem, če bo le, bomo z veseljem prišli makar kot band, kot, kakor bo, le, odvisno od te korone, kakor kol že, ker je... Se točno ve, pač, da če bo vse v redu, bomo vsi veseli, srečni in bomo na veselo igrali. Tako da, kaj bo novega, v vsakem primeru bom z veseljem prišel kot gost. Vabljen, vabljen, tako. Z veseljem, superca. Najlepša hvala ti za obisk. Enako. Zdaj si bom pa za konec še skupaj pogledala od Offsiders Acoustic Blues Band pesem, ki paše zdaj v to decembrsko veselje. Božični večer se imenuje. Mi se pa vidimo drug teden, v sredo. Lepo se imejte do takrat, uživajte. Damir, mi dva greva pa na čaj. Super. Vse dobro vsem, ne? Tako, vse dobro vsem. Adio. Zbrani smo vsi in je kaj okrašena, kot v sobe stoji. Z vsake veje okras, ki visi, okoli pa cel kup dari leži. Mi zapolna je sami dobro, od potice polne pa do sočnih ton. Štivunk je zdravi, to vsak mi pravi, ko z mano sedi in mišljenje deli. Spomini se vračajo, sreče, veselja želela. Božični večer nam radost prinese, se stiske tegove pri priči odnese. Naj se ne skrbi, prestavijo duša, da veseli večer je samo za nas. Božični večer je, ko zbrani smo vsi, in je kaj okrašena, kot v sobe stoji. Z vsake veje okras, ki visi, okoli pa cel kup dari leži. Božični večer nam radost prinese, se stiske tegove pri priči odnese. Naj se ne skrbi, prestavijo druge.
čas, da veseli večer je samo za nas. Božični večer nam radost prinese, se stiske tegove pri priči odnese. Naj se ne skrbi, predstavijo drug čas, da veseli večer je samo za nas.